Ne vem, za koga je potrebno, da so te jaški tukaj na cesti. Evo lega, Jašek. Za koga je ta? Tukaj je še eden. Atle sta dva, oba različne izdelave. Trije, štirje, še eden na pločniku je bil. Dva, trije na pločniku. Dva na vstopu v krožišče. Veš, tako sem hiter, da mi niti avtobus ne more pobegniti. Jašek. Vse ste razumli point. Nima pomena, da naštevam. Vsakič, ko se vračam tukaj proti domu, me preruka ko opico.